Policijska postaja Kočevje je namreč prva v Sloveniji, ki je dobila polavtomatski defibrilator. Pravzaprav gre za dva projekta. Eden je ta, ki ga sicer že izvajamo in ga pač delamo v sodelovanju z gospodom Primožem Velikonjo kot predstavnikom urgence. Drugega, še bolj pomembnega, pa ravno kar pripravljamo za prijavo, in to je, da bi želeli v prihodnje se prijaviti skupaj z zdravstveno oziroma medicinsko fakulteto, kjer bi začeli izvajati usposabljanje usposabljavcev. Se pravi, da bi dobili nove ljudi, ki bi potem prevzeli usposabljanje po celi Sloveniji, in to bi radi naredili na Kočevskem. Namreč smo območje, ki se je tega najbolj resno lotilo v naši državi, in ne vidim razloga in tudi ne pomankanja kadrov, da kaj takšnega ne bi razvili tudi v prihodnje na Kočevskem. To je stvar, ki poteka v sodelovanju z medicinsko fakulteto in zdravstveno šolo. Jaz upam, da bomo dosegli nek kompromis, predvsem okoli financ, in da bi nek tak mikrocenter usposabljan, predvsem za te bodoče trenerje, lahko naredili tudi na Kočevskem. Eden izmed glavnih pobudnikov večje osveščenosti z področja reševanja in prve pomoči je zagotovo reševalec Primož Velikonja. V letu 2007 smo začeli z usposabljanjem policijske enote v Kočevju, v svojem prostem času popolnoma prostovoljno. Začeli smo z intenzivnimi tečaji, se pravi, tako kot temeljni postopki oživljanja, kot tudi druge stvari, kar se tiče nujne medicinske pomoči. Usposobili smo kar veliko število policajev, letos nam ostane še en del, tako da bomo poskušali do konca leta v bistvu vzpostaviti zadevo, da bo vse pod streho, no? Se pravi, da bojo vsi policisti imeli opravljen tečaj temeljnih postopkov oživljanja in uporabe polavtomatskega defibrilatorja. Kaj je tisto, kar so se naučili? Naučili so se spoznati srčni zastoj in ukrepati od samim srčnim zastojem. Kaj pa lahko naredi široka javnost? Široka javnost poskrbi najprej za svojo lastno varnost, se približa žrtvi, oceni odzivnost, če je žrtev neodzivna, pokliče na pomoč okolico, začne s sproščanjem dihalne poti, ocenjevanjem dihanja, če ni dihanja, če se žrtev ne premika, pomeni, da je v srčnem zastoju, in jasno, takoj začne s temeljnimi postopki oživljanja, aktivira službo nujne medicinske pomoči na številko 112, in če ima nekje v bližini polavtomatski defibrilator, uporabi tudi polavtomatski defibrilator. Vse nas je strah, da bi ukrepali na robe. Kaj pa je tisto, kar je pravzaprav lahko najbolj narobe? Nič ne more biti narobe. Narobe je samo to, da gremo stran. Vse ostalo je samo dobro. Pridobljeno znanje bo policistom, ki se pogosto srečujejo z različnimi nesrečami kot prvi na prizorišču, prišlo še kako prav. Poleg tega je pri reševanju bistven čas. Naši prebivalci pa so pogosto precej oddaljeni od zdravstvenega doma. V bistvu je bil namen policiste usposobiti za to, da jih ne bo strah uporabe defibrilatorja, in od leta 2007, ko ta usposabljanja potekajo, moram reči, da je zdaj več kot polovica policistov usposobljena za delo s tem defibrilatorjem. Zdaj, uporaba samega defibrilatorja je pa, rekel, vprašljiva. Mi smo šli v ta projekt predvsem zaradi meje, zaradi oddaljenosti zdravstvene službe, pa da smo v bistvu bliže ljudem, da se lahko uporabi, ko pač je to potrebno. Vsak projekt, ki je namenjen reševanju življenj, upravičuje svoj namen.